vsega negativnega. Vsi so me pač spraševali, kaj sem naredila narobe. Češ, da nekaj sem že mogla zgrešiti, da so me tako kaznovali. Kaj bi mene najbolj zadovoljilo, to bi bilo opravičilo in pa, da se odkrije krivce za izbris. Da zvemo, kakšni so bili motivi, ki so jih vodili k temu dejanju. Ali je bil to res samo ekonomski interes, ali je bilo odzadej tudi kaj drugega. Je pa vsekakor to po ustavi, da vsaka krivica, ki je bila storjena, jo je treba popraviti. V tem jaz razumem tudi, da je odškodnina tista, ki bi prinesla popravo krivic, ampak mogoče ne odškodnina v materialnem smislu. Recimo, meni bi zelo dosti pomenilo, da bi mi nekdo priznal ta leta k moji pokojnini, ki je mizerna za 16 let delovne dobe. Recimo 8 let oziroma 11 let nisem imela pravice iskati dela. Kaj pa sama kazenska odgovornost posameznikov? Ja, kazenska odgovornost posameznikov pa je, če je vse urejeno z ustavo, mislim, da bi tudi to moralo veljati. Upanja pa polagamo tudi v novo vlado oziroma v novo garnituro politikov, ki upam, da drugače gledajo. Če bi bilo to od mene odvisno, potem tega problema že dolgo več ne bi bilo. Bi znala urediti stvari. Ampak drugo vprašanje je, kako dosežemo konsenz. In pri izbrisanjih je zelo velik problem tudi reakcija javnosti. Če bi politika začutila, da je javnost na strani izbrisanih, da bi začutila to, da javnost takega ravnanja ne nagrajuje. Vi pa veste, da se je leta 2004 zgodilo naravnost to, da je javnost, da je volilno telo nagradilo tisto politično opcijo, ki je imela odklonilen odnos do izbrisa. Se pravi, lahko z tega izklepam, da je to eno vrsto kupčkanje bi ali ne bi. Ne vem, če je temu mogoče reči, pa iz tega tak sklep potegniti. Ne? Gre iz vrednostne, treba je stvar presojati iz vrednostnega sistema in tudi iz sposobnosti uvidenja resničnih problemov in resničnih korenin in spoštovanja odločbe ustavnega sodišča. Ne? Če je moja misel usmirjena vsa v to, kako neko stvar zaobiti, potem že najdem tako rešitev. Če pa je moja osnovna odločitev neko odločbo izpolniti, potem je vsa energija usmirjena v iskanje take odločitve. In jaz upam, da bomo v kratkem, prepričana je ta koalicija, da bo v kratkem našla rešitev tudi za to bolečo situacijo, v kakršni so bili izbrisani vrsto let.